Zanimivo je bilo to, da imajo pač vsi nekako gledajo v isto smer, ne bi zdaj uporabil besede populistično, ampak gledajo v bistvu na težave enako, nekako pa pri realizaciji pa ne vem, koliko se to pozna. Bili so tudi sami malo presenečeni, da smo preverjali njihove izjave. To je bilo prvič, ne, da jih je sploh kdo siciral, če tako rečem. Ne. Karkoli sem vprašal pač osebnega, so probali navezati na njihovo politično kariero, pa na kampanjo, pa na vsebino. Da se dvigne malo ta politična kultura, da ni res vseeno, kaj kdo govori, kako govori. To zdaj vodi v dve smeri, ali bojo volili za nekoga, ki bo nekaj spremenil, ali pa se bojo pač zaprli, pa se pridružili ekipi, ki bo pač sploh ne bo šla na volitve. Lepo pozdravljeni ponovno v podcastu Tvoj glas 26. Moje ime je Katarina Matejčič. Danes pa gostim v studiu dolgoletno novinarko, urednico rubrike Dejstva, inšpektor in Fokus, Alenko Marolt. Živijo, Katarina. In pa našega mladega nadobudnega podcasterja, ki se je zdaj tudi v politične vode vrgel, Sergeja Goluboviča, še dijaka sicer. Pozdravljen tudi ti. Govorili bomo pa danes seveda o predvolilnih soočenjih, akcijah strank, podcastih, vprašanjih, odgovorih. Smo sredi kar napete politične kampanje, predvolilne kampanje. To je neke vrste olimpijske igre za novinarje in pa seveda še bolj za politike. In bomo poskušali malo pogledati tudi v ozadje, kaj se dogaja v tem mesecu, ko se vozijo z avtobusi, kuhajo kave, hodijo na vse možne intervjuje, kaj stoji tukaj zadaj. Pa bomo Serge začeli s tabo, čeprav damam prednost. Ti si zdaj na novo spoznaval to politično krajino, gostil si prvake ključnih političnih strank, razen pri SD-ju si imel podpredsednika Nemizhana. Tvoja opažanja je bilo tako, kot si pričakoval, je bilo bolje ali slabše in kaj te je v bistvu najbolj presenetilo, ko si šel čez celo to serijo? Ja, no, pač to je vse neka čast, da se z prvaki strank pogovarjaš, ne more vsak novinar, nima te priložnosti. Ampak kaj me je najbolj presenetilo je to, da mogoče televizija in pa pač mediji nekako naslikajo te ljudi, da dobimo neka pričakovanja od njih, kot da so oni neki vsemogočni, zelo oddaljeni. Na koncu koncev so pa to neki navadni ljudje, ki imajo svoje običaje, navade, radi, ne vem, hodijo na sprehode psom in pa pač so v politiki in pač njim pripišemo neke etikete, ki pa pač velikokrat niso res. Torej, zdaj so se ti zelo ljudski, bomo rekli. Ja, večinoma, no. Zanimivo je bilo to, da imajo pač vsi nekako gledajo v isto smer, ne bi zdaj uporabil besede populistično, ampak gledajo v bistvu na težave enako, nekako pa pri realizaciji pa ne vem, koliko se to pozna. Kakšna negativna izkušnja, negativno presenečenje, kaj, kar mogoče nisi pričakoval, pa se je vendarle zgodilo? Ja, negativno presenečenje, ne bi rekel, meni je ta izkušnja bila super in jaz sem odprt vsem, no. Nekako bi rekel, raziskovalno novinarstvo, nimam negativnih presenečenj, jaz samo sprašujem in probam neko zgodbo pripeljati do ljudi. Me pa je pač motil, če je kdo direktno napadel, da ni bil toliko za dialog, ampak je bil pač sam za kritiko. Alenka, ti imaš pa leta in leta izkušenj, ne? Poznamo se že zelo dolgo. Tvoja, recimo, najbolj izrazita dogodivščina, najbolj izrazit spomin v novinarstvu, seveda na čas v času volitev, pred volitvami, torej s politiki. Kaj se ti je recimo vtisnilo v spomin, kaj se ti je zgodilo tazga, da še vedno rada poveš kot anekdoto? Mislim, res izkušenj se je že kar nekaj nabralo, to zagotovo drži, ampak ker smo zdaj v moji redakciji res v najbolj intenzivnem obdobju preverjanja dejstev in točnosti izjav politikov, bi mogoče res izpostavila prav to. Mi smo pred 8 leti, 2018, začeli s dejstvi, takrat pionirsko nekako v Sloveniji, seveda v tujini so to delali že prej, orali ledino. In moram reči, ko smo prvič to v živo preverjali dejstva, dvotirno pravzaprav delamo, nekaj preverjamo za nazaj, kakšne intervjuje,
tisti naš core business, če lahko tako rečem, ne, se pravi, ključno pa je, da mi preverjamo v soočenjih v živo točnost izjav. In seveda, če ste opazili, vedno tudi potem na ekranu zabeležimo s QR kodo, evo, točnost izjave je drži, ne drži ali pa previdno posameznega politika. In ko smo mi to začeli, takrat je bilo to res precejšen izziv, tako logističen kot vsebinski. Nismo prav dobro vedeli, kako bo to šlo v praksi, ali se bomo znašli, ali bomo kakšno izjavo, ki bi jo bilo treba preveriti, preslišali, ker potem ti preverjaš vmes, pa mogoče kaj preslišiš. Gledali smo, da bomo imeli isti meter za vse, to se mi zdi ključno, da preverjamo absolutno vse politike, ne preferiramo nikogar, da ne preverjamo samo lapsusov, ampak res vsebinske stvari in takšne, ki zanimajo širši krog ljudi. Tako da to je bilo zelo dinamično, pestro in nam je seveda uspelo, zato to delamo že 9. volilno kampanjo zapored. Mogoče pa potem naslednji dan je bil pa zelo zanimiv odziv, zato ker smo dobili seveda veliko klicev z vseh strani. Ne bom rekla, da bomo samo z levega ali samo z desnega pola, ampak z vseh. Ko so nam skušali pojasniti določene stvari. Saj ne, da so kaj hoteli zanikati, ampak da nam oni razložijo, kaj je dejansko njihov kandidat mislil, želel. Skratka, bili so tudi sami malo presenečeni, da smo preverjali njihove izjave. To je bilo prvič, da jih je sploh kdo siciral, če tako rečem, ne. In potem se je kdaj zgodilo, da so potem zapadli v splošnost pri drugih soočenjih, ker so bili prepričani, da mi seciramo samo številke, daleč od tega, seciramo tudi zelo vsebinsko. Politiki so že dolgo na sceni, se pravi, imajo bogato zgodovino tudi oni, ne, v raznih komisijah in tako naprej, postopkih, tako da širše zajemamo, ne, in se mi je zdel zanimiv ta pristop politikov, ne, če mogoče na eni opciji bolj direkt povejo, da se z nečim ne strinjajo, hitro mahajo s popravkom, na drugi opciji svetujejo, kako bi oni nam razložili, da bomo mi razumeli, ne. Malo pokroviteljski odnos, no, bom rekla. Slučajno spomniš kakšne izjave, ki je bila tako res neresnična, da niste rabili niti preveriti? Mislim, recimo, ogromno je bilo polemik v prvi kampanji in tudi drugi migracije, ne. To je bila tema, ki se je peljala ogromno časa in smo ničkolikokrat recimo napisali, kakšni so podatki, kakšne so številke, kakšne so cene za te storitve, koliko dobijo žepnine migranti, ampak to se je skozi vlekla parola. Isto je vedno s pokojninami so težave. Da ne govorimo o davkih, ki se je že začelo recimo pri prvem soočenju. To so zelo enostavno je plasirati neke podatke, ki so zelo všečni in potem ljudje to slišijo in rečejo, a res ne. Sam potem, ko pa ti greš sicerati in mi potem tudi naknadno res različne strokovnjake še angažiramo, da preverimo smeri, ni tako enostavno in tudi strokovnjaki se precej matrajo s tem. Tako da je res treba biti previden, kad to siciraš in apeliram tudi seveda na gledalce, da pozorno poslušajo politikom in jim ne verjamejo čisto slepo. Čisto vsega. Ti, ko si zdaj delal te intervjuje, si kdaj vmes pomislil, tole pa ni čisto res, ali pa kaj takega, ali pa, ne vem, sem videl pred enim mesecem, enim letom, 2 leti, pa izjavo, ki je bila zelo drugačna od recimo tele, ne, tudi politiki znajo se malo obrniti tako, kot je všečno in tako, kot je v nekemu času bolje in primerno. Si kdaj pomislil, tlele bi se dal pa še kaj povedati. Ne vem, da bi pomislil, točno sem vedel, ko je politik nekako zavajal resnico ali pa se nekako izogibal nekim stvarem, ampak cilj tega podcasta ni bil tisto čisto temeljno raziskovalno novinarstvo, da bi jaz zdaj za vsako besedo jih držal pa rekel, ne, to ni res, pa bi vlačil ven podatke, dokumente in to. Ampak je bil, da pustimo vsem politikom, da povejo svoje, da se jih ne napade takoj, da se tudi neka vsebina proba predati naprej s čim manj konflikta, da se nekako, da se tudi oni sprostijo, ker takoj, ko ti začneš dvomiti in govoriti da neke izjave niso resnične, se bojo zaprli in boš težko izvlekel iz njih nekaj zanimivega ali pa nekaj novega. Tako da jih pustiš, da so zelo sproščeni, pa mogoče kaj več povejo, kar sicer ne bi. Vi imate zelo jasno določeno, kdaj so soočena, kje so soočenja,
katere teme so še kakšna dodatna pravila, ki veljajo, kdo lahko pride, ne, koliko boste imeli kandidatov, kakšna so v bistvu ta pravila, ki jih morate spoštovati in jim slediti, kljub vsemu niste nacionalna televizija, ki ima še dodatna pravila, pa vendarle, ne, največja komercialna televizija, daleč največja gledanost, torej imate odgovornost tudi do gledalcev. Veliko odgovornost. Recimo prvo soočenje je spremljalo recimo 52% vseh ljudi, ki so bili pred televizijskimi sprejemniki. Ne? In potem, ko vidiš ti, kdo vse te spremlja, imaš še toliko večjo odgovornost. Ampak tudi, če ne bi bilo tega, mi se tega zavedamo, da smo vodilna medijska hiša v Sloveniji in ob tem, da vsak novinar sledi poštenosti, objektivnosti, strokovnosti, imamo seveda zelo strogo določena interna pravila, ki smo jih seveda tudi objavili 5. februarja, torej da na soočenja vabimo 8 strank, ki so se po 3 mesecih v povprečju po naši raziskavi Mediane uvrstili med top 8. Ne? Tako da, zakaj številka mogoče 8? Ker je to logistično še izvedljivo, da so soočenja vsaj približno vsebinska, da lahko vsak približno dobi enako minutažo, da so lahko živahna, da je tema primerna in tudi čist zaradi tehnoloških stvari, kadra in tako naprej. To je recimo zagotovo ena stvar. Določili smo tudi v teh pravilih, da imamo 6 soočenj, vseh soočenjih torej 8 predstavnikov političnih strank, v enem soočenju pa še 2 protagonista za mandatarstvo, Janša in Golob. Ki pa bo ali ne bo? To ne vemo, mi vabimo zaenkrat čisto vse predstavnike, pravila so jasna, dobili so jih tudi vsi predstavniki političnih strank, PR-ovci, kot ste lahko videli, je gospod Janša na prvo soočenje prišel, tako da vrata so odprta vsem. Je pa nekako zavračal ta 1-na-1 soočenja, saj zaenkrat. Ja, po pravilih so vrata odprta popolnoma vsem, potem je pa na politiko, ali se odloči ali ne. Mi ne želimo oblikovati, izključevati nikogar. Jasno je, kdo se uvrsti, kdo ne. Morda se bo kdo iz tega povprečja tudi izločil, zaradi tega, ker se ne bo po javnomnenjskih anketah več uvrstil, morda bo ostalo vse do konca enako, bomo videli, kako se bo obnašalo javno mnenje. Ti si sam sebi zadal kakšna pravila ali pa neke usmeritve, kaj želiš in kako si se sploh pripravljal na te, rekla sem si dejak, ne mi te Zelenko se recimo spomnila prve Janševe vlade, ko se ti še niti rodil nisi. Tako, ja, ne? Tako, točno. Tako da recimo je težje se včasih pripravljati, ker ni nekega zgodovinskega spomina, ker 4 leta nazaj si bil res zelo mlad najstnik. Ne? Kako si se pripravljal, si jih gledal, recimo na intervjujih, si jih bral, si jih pogledal tudi na kakšnih socialih, da bi mogoče kakšno tako malo žmohtno zadevo dobil ven. Kaj vse si naredil pred intervjuji? Je mogoče ta pravila, ne bi glih rekel pravila, ampak sem si dal neke smernice, pač, da sem čim bolj objektiven, kar bi ral biti na čelu pač vsakega novinarja. Zato sem tudi pač spraševal, nisem podajal preveč svojega mnenja, ampak sem več spraševal, pač, da sami povejo. Da se ne postavljam na stran nikogar, ker pač nisem na nobeni strani. Zato, kako sem se pa pripravljal, probal sem se čim bolj, jaz imam vedno taktiko, ker pač snemam podcaste, da poslušam ostale podcaste s temi osebami, pol v bistvu nekako že točno vem, v katero smer bojo šli, ker radi pač govorijo podobne stvari, ko pridejo pač pred ljudi. Posebej politiki so pač pripravljeni in lepo povejo, kar povejo vedno in tudi tiste osebne zgodbe so pač manj osebne, bolj PR-ovske, ampak tako berem članke že od 7. razreda, rad spremljam dogajanje, rad poslušam, rad berem. Zdaj, je pa to vse neka odgovornost, da ti veš, kaj ga sprašuješ, da ti veš, kdaj ti bo povedal neko resnico in neresnico. Čeprav, kot sem prej povedal, jih nikoli nisem izpostavljal, ker pač vsem to ni bil moj namen. No. Vi pa jih izpostavljate, a ne? In je to namen. Ravno, 4 leta nazaj so nekaj obljubili, pa morda se ni ravno išlo tako, a ne? Pa so stvari v koalicijski pogodbi, ki niso uresničene in podobno. Se pojavljajo v tem času še dodatno kakšni pritiski, tako morda na izbor tem, na vprašanja za določenega kandidata, ne? Ker
načeloma tudi stranke pošiljajo tiste, ki se na to temo spoznajo, ampak ne, ni vedno tako, da daš eno vprašanje vseh 8, drugo vprašanje. Ampak, ne, kako je, čutite v tem času še malo več nekega prešerja, je še kakšen klic več, kakšno sporočilo več, kakšen namig, kaj bi bilo pa fajn še narediti? Tako zelo dobro namerno. Ja. Mislim, mediji smo itak vedno pod drobnogledom, ne, in odgovornost pride s tem in mi se tega res zavedamo. Kritike so z ene ali pa druge strani vedno dobrodošle, dobronamerne nasveti tudi iz raznih logov in na to ne bi rekla, da je izolirano ravno predvolilno obdobje. Mogoče lahko jaz za svojo redakcijo in za svoje kolege govorim, mi se zelo dobro pripravljamo, recimo konkretno, ko imamo soočenje v zdravstvu, zelo konkretna vprašanja na konkretne sogovornike. In seveda strankam smo dali tudi proste roke, naj pošljajo predstavnika, kandidata, ki se spozna na to materijo. Meni je zelo v interesu, da ko imamo specifična soočenja, da imajo gledalci nekaj od vsebine. Mi ne delamo šova, ne, senzacionalizma. Seveda to ne pomeni, da ne sme biti debata živahna pa zanimiva, ne, daleč od tega si želimo, ne, da ljudje slišijo na zanimiv način stvari. Ampak smo pustili strankam prosto pot, da pošljajo predstavnike in načeloma so se popolnoma vse stranke odločile za najboljše kandidate, ki se spoznajo najbolj na zdravstvo, recimo. Tako da smo mi za vsakega seveda postavili in našli vprašanje, na katerega bo moral odgovoriti in trenutno je seveda vlada tista, ki bo morala največ pojasnjevati za pretekle 4 leta, kar pa seveda ne pomeni, da za prejšnje vlade nimamo vprašanj ali pa tudi za nove kandidate, ki so že dolgo na svojih delovnih področjih. Tako da se mi zdi prav, da jih jasno soočimo z obljubami in z dejanji iz preteklosti, pa seveda tudi, kaj bodo naredili, ne? Da bodo dajali čim bolj realne obljube ljudem in ne, sploh recimo spet zdravstvo. To so evergreen teme, ki se pojavljajo že toliko časa, ne? Če se vrnem na tvoj zgodovinski spomin, ne? Mi ga že imamo in to je vedno eno in isto. Čakalne vrste, absolutno, javno-zasebno, absolutno, koncesije, absolutno, investicije, ko vemo, da imajo dolgo brado, anekse, umestitve v prostor in tako naprej. In se mi zdi, da se nikakor ne moramo iz tega primeža teh tem izvaliti, ampak to so ključne teme, ki gledalce tudi zanimajo, ne? Mi jih tudi sprašujemo. Življenjske. In je prav, da politiki, ki bodo kreirali novo oblast, na to odgovarjajo. Kdorkoli pač bo, a ne? In tudi gledalci, recimo, ko jih pozivamo, ne? Da naj pošljajo kakšno vprašanje. Recimo tisti, ki so postavljali vprašanja za zdravstvo, jih je bilo 80% na čakalne vrste. Ker to je resen problem. Pa tudi, če ne vem, kdo govori, da niso realne, v 21. stoletju, v dobi umetne inteligence, moramo imeti primeren informacijski sistem, da bo to sito naredilo in da bodo ljudje prišli do oskrbe. Se sliši preprosto, narediti je zelo kompleksno, ne? Ampak politiki so v službi zato tam, da to uredijo. Ne? Če se še malo vrnemo na to, kar so že prej omenile, običajno politiki so tisti, ki jih pred kamero najlažje dobiš. Jaz recimo, ko sem delala gospodarstvo, je bilo včasih res težko dobiti koga pred kamero, da bi kaj povedal, sploh on da rekel, medtem ko politiki si skoraj da prerivajo, kdo bo kaj povedal v času predvolilne kampanje, seveda še toliko bolj. Kakšen je torej scenarij B, ko pride do kakšne odpovedi, ki jo morda ne pričakuješ? Kaj potem imaš tako rekoč? Prazen stol, oziroma prazen pult. Taka so tudi pravila. Smo tudi jasno v pravila zapisali, katerih 8 strank po kakšnem ključu pride in če se ne udeleži, torej odpove udeležbo, je stojalo prazno. Si ti pričakoval, da ti bodo vsi rekli jaz, ker to je bil, se ti je zdelo, da je mogoče tlele tvoja mladost celo prednost ravno zato, ker so pričakovali, da bojo dobili drugačno vprašanje, kot bi jih dobili od mene. Tako, kot si rekel, imajo relativno znane odgovore, verjetno bi dobili od mene tudi relativno znana vprašanja. Je bila morda tudi mladost prednost, da so vsi ti rekli ja? Mogoče je bil primer, da so pogledali prejšnje podcaste. Mislim,
definitivno sem presenečen, za nekatere manj, za nekatere pač bolj, da so vsi prišli in da so se odzvali in da so bili tudi zelo zadovoljni po snemanju, kar me tudi pač mi je lepo delalo, no. Mislim, sem bil vesel, da so se pač, da jim je bilo v redu na mojem podcastu, da je bil tudi zanimiv pogovor in ja. Mislim, da se politika če dalje bolj zaveda, da mora nagovarjati mlade. Ne? Recimo, če se spomnimo evropskih volitev, ne? Kako je Zala Tomašič bila izvoljena v Evropski parlament, izključno z nagovori mladih volivcev. Ne? Tako da, ne vem, če samo izključno, ampak bila je izjemno prepoznavna na TikToku, ne? Niti na soočanjih skoraj da ni bila, ne? Tako da jaz mislim, da da vsa politika srenja to. Ja, točno vedela, koga nagovarja in te je nagovarjala pravilno. Si ti recimo tudi že vnaprej rekel, da obstajajo kakšne no-go teme ali pa no-go stvar, tipa ne vem, napadanje koga drugega, da si tudi njim vnaprej rekel, da vsem želiš, da je ta pogovor tak, kot si ga ti zamislil, mladosten, sproščen in da se ne gre v neke stare 50-letne rešene težave, konstantno obtoževanje, kazanje s prstom na drugega. Ne, dajmo imeti pogovor, da vas poznamo kot osebo, ne samo kot politika za etiketo, da malo vidimo, kakšen ste kot človek. Jaz sem pred snemanjem rekel, to bo sproščen pogovor, čim manj o politiki. Dobro. Politik čim manj o politiki pred volitvami. Čim več o vas, pa čim manj napadanja, ampak se je to bolj malo prijel. Pač ti, če rečeš znanstveniku, zdaj pa ne bomo nič o znanosti, bo še vedno govoril o znanosti. Karkoli sem vprašal, pač osebnega so probali navezati na njihovo politično kariero, pa na kampanjo, pa na vsebino. Kar pač tudi v redu, no. Saj od politika pa ne pričakuješ v bistvu nič več, kot da je pač politika, ne. Oni znajo res točno to. Vprašaš ga B in bo odgovoril A in mu daš pod vprašanje C in bo še vedno odgovoril A. To se v bistvu na soočanjih vidi, da politiki hoče odgovoriti samo tisto, kar pač hoče. Kar imajo pripravljeno zelo pogosto, potem je pa seveda velikokrat odvisno od izvrstnih voditeljev, ki jih vrnejo nazaj k bistvu. Nisem vas tega vprašal. Ko gledam včasih še konkurenčna soočanja, seveda, ne? Pa tudi vidiš potem z distance, mogoče na kavču, ne? Kako spretno skušajo svojo agendo plasirati. Tudi čez 5 vprašanj, ne? Tisto, kar imajo pripravljeno. Imajo svoj speech. Ja, imajo svoj speech, tako, kot si rekla. Ja. Se ti zdi, da ravno zaradi, rekla si 9. predvolilna tekma, v kateri imate fact-checking. Hkrati z evropskimi in lokalnimi volitvami. Se ti zdi, da so se zavedali, da lih ne moreš opletati z nekimi številkami. Pač jaz sem velikokrat videla, da ko smo šli snemati, so se pač pojavljale neke številke, sploh ko so bile milijarde. Enkrat je bila milijarda, naslednjič je bila 3, naslednjič je bila že 5 in če pač novinar dejansko ni vedel, koliko je bilo, res so pač oni s tem, če si ga tako objavil, ne da bi ga pokomentiral, ne, je pač on vsakeč malo drugače rekel. Se ti zdi, da so se začeli zavedati, da lih ni mogoče reči karkoli, in da recimo razne obljube, ki imajo že zelo dolgo brado, pa še danes nismo tam, recimo 1000 evrov pokojnine, ne, ki je bilo obljubljeno že zdavnaj, ne, da pač ne moreš s takimi. Ne. Obstaja nek plafon, ki se mu reče proračun in ga ne moreš prebiti in to je to. Ne. Se ti zdi, da so bolj korektni? Zanesljivo in veliko odgovornost imajo. Mogoče letos še bolj izrazito, mi imamo tudi tako imenovane hibridne intervjuje, kar pomeni, da mi objavimo to hkrati na spletu, potem na televiziji in potem še mi preverimo točnost njihovih izjav 1 na 1. In intervjuji velikokrat rečejo, da me ne bodo na dejstvih na to lovili. Ocenjujem, sej ne vem čisto točno, je približno od toliko do toliko. Ne? Sej ni namen, da jih mi zdaj lovimo pa z šibo po prstih, ne? Če zdaj karikiram, ampak je res namen, da povemo ljudem, a govori točno, a pride z odgovornostjo pred javnost, pa pove, to je tako, to bi tako, zakaj to tako, ne? In so se začeli z tega zavedati, res. Še zmerom potem, ne? Mi se zdaj veliko manj fokusiramo res na številke, ker številke, ki jih povejo, ne bom rekla v večini, ampak recimo 70% kar držijo, ne? Recimo, za soočenje, te govorim, Katarina, pustimo ostalo, ker vajo, da jih direktno preverjamo ali pa recimo za intervjuje, se kar pripravijo.
sam potem jim pa druge zmanjka. Ne? Tako da recimo se res pol trudimo sploh za te intervjuje, ker imamo pa pač malo več časa, čeprav je to enemu dnevu treba vse, ampak lahko greš ti večkrat eno stvar poslušati, da zberemo stvari, ki so relevantne za javnost in potem tiste dobro nasiciramo. In veliko krat se ognemo številkam, ne? Ker, tako sem že prej omenila, te davki so lahko zelo tudi elastični. Ne? Ti ne veš, kje parametre vzameš, ne veš, kaj je on mislil, da je prišel do te številke in te lahko vedno lovi. Ne? Da on pa ni tako mislil in da po njegovem izračunu pa je toliko. Ne? Tako da ja, absolutno so začeli paziti, to pa zagotovo. Ne? In kar je super, sorry, ja, ker sem te prekinila, ampak kar je super, ker je to res naš namen, no? Da se dvigne malo ta politična kultura, da ni res vseeno, kaj kdo govori, kako govori. In mogoče bodo tudi s kakšnimi obljubami letos bolj previdni, ker tudi pred 4 leti je bilo nekaj zelo takšnih. Ne? Skoraj ponarodila že 30 dni do specialista, ne? Kar smo vsi vedeli. Je Hans Peter rekel, novinarki Pop TV, ne spet tega. Ja, jaz jih razumem, ne, da ne želijo tega slišati, ampak takrat potem ne tega obljubljati. Ja, takrat so bili jumbo plakati s to obljubo. Ne. Recimo ta je ena taka številčna, ne, da ne bom samo njih izpostavljala, se jih je ogromno. Ne. Se ti zdi, da je mladim pomembno, da govorijo politiki resnico, ali tudi zato, ker so pač mladi in mogoče ne vejo, da so 4 leta nazaj nekaj obljubljali, kar pač nikakor ni uresničeno, bolj na nek način padajo na všečne izjave, na všečen obraz, všečen nastop, prijazen, simpatičen. Ne. Pač tudi novinarji smo vedno vedeli, kam iti po izjavo, ki bo malo bolj žmoktna, ki bo pritegnila, ker pa so to gledalci radi poslušali. Ne? In so od tega tudi včasih kakšni politiki malo več pozornosti dobili, čeprav niso bili tako zelo relevantni, ker si vedel, da boš nekaj vedno dobil izjavo, ki bo šla fajn v prispevka. Ne? Ali mladi dejansko razmišljajo o tem, sam tole bo šlo pa težko čez. Ali mu je bolj važen, da sliši tisto, da je sliša dobro. Zdaj imamo pač 2 sorti mladi, a ne, imamo te mlade, ker pač sam čim dlje od politike, a ne, kar prije ali od staršev ali pa pač od zagranjenosti, kaj enkrat pržgejo Slovenija 3, pa vidijo, kaj se v bistvu v politiki dogaja. Imamo pač tisti procent mladih, ki pa pač jih zanima politika, spremljajo, vejo, da je to neka njihova odgovornost oziroma bo, ker napolne 18 let in pač spremljajo in jim je pač resnica, posebej zdaj novejšim generacijam, ker se pač zdaj tudi mladim odpira ta pot do politike. Prej pač si odprl, ne vem, 24 ur, si pogledal novice, Darja Zgonc ti je povedala, kaj je v politiki novo. Seveda. In to je to, a ne, mladi pa se niti niso posluževali teh kanalov, ampak so bolj pač delali svoje stvari. Zdaj, zadnje volitve sem jaz bil 9. razred, kaj človek v 9. razredu razmišlja, verjetno ne, kdo bo izvoljena, bo desna ali leva, ne. In je to v bistvu tudi socialna mreža so nekako odprla to pot do mladih in vejo, spremljajo, mogoče nekateri več, nekateri manj, ampak vejo, da se dogaja, vejo, kdo jim laže v obraz, kdo jim pa pač ne. Torej jim je pomembno, da je izjava resnično ne samo všečna. Kaj pa teme? Dostikrat slišimo od mladih, tudi ti si to spraševal politike, pa tudi mi v podcastu, kjer si bil moj gost, smo se dotaknili tega, da so načeloma v ospredju teme, ki mlade nekoliko manj zadevajo. Ne? Ok, davke zadevajo vsi. Zdravstvo isto, ampak imajo pa mladi, ki vedno bolj odločajo volitve, morda sploh mladi moški, zelo specifične teme, ki se pa redko nagovarjajo. Se ti zdi, da manjka mogoče pa eno soočenje, kjer so pa teme zgolj, ne vem, za populacijo, do kaj se šteje mladi, do 26 recimo. Ali pa recimo do 30, bi jaz rekla. Ampak dokdaj je ta, si lahko kot vzdrževani član, ne, si lahko do 26, recimo do 26. Ja. Da manjka pa prav teme, ne vem, izobraževanje, ne vem, socialna omrežja, pomoč psihološka, take stvari, ki pa mi mogoče niti ne pomislimo, da bi bilo zanimivo, vas pa zelo zadeva in zanima. Ja,
zdaj ne bi glih rekel, da je dejstvo, da se ne bo pojavila tista previdno, ne, s to izjavo. Da ne bo, ne drži. Ampak jaz, kakor vem, je pač večina volilcev v drugi pa tretji pač tem starostnem obdobju in pač logično, da politiki rabi glasove, se bo osredotočil na tretje življenjsko obdobje. Zato pač tudi poslušamo pokojninska reforma, ta pokojninska reforma, tista pač se večinoma se je vrtelo okoli pač teh drugih generacij, na mlade se pa pač nekako pozabili, ker itak do 18. leta ne morejo voliti. In tudi po 18. je po podatkih zelo nizka udeležba. Torej, v bistvu jim je bolj pomembno, da bomo mi dobiti te glasove, da smo izvoljeni, kakor pa da bomo nekaj dobro narediti za naslednje generacije. Ampak mladi to vidijo, a ne, oni ne bojo glasovali stranke zato, ker bojo novo pokojninsko reformo zamenjali neke procente, pa bo v bistvu pokojnina ista, ampak bojo lahko rekli, da so izvedli pokojninsko reformo. Vidijo, so razočarani, pa to zdaj vodi v dve smeri, ali bojo volili za nekoga, ki bo nekaj spremenil, ali pa se bojo pač zaprli, pa se pridružili ekipi, ki bo pač sploh ne bo šla na volitve. Sergej, jaz pa povabim tebe, pa tvojo generacijo, da gleda fokuse, ker mi smo pa dejansko namenili mladim predvsej fokusovno, bom rekla, 3 konkretno in ravno tem temam, ki si ti, Katarina, zdaj omenjala, od psihološke pomoči, do nasilja, do telefonov, do raznih stisk, izzivov, da mladi ne bodo odhajali v tujino, da ne bo to prva ambicija mladih, ki si želijo iti v svet. Super, da greš, ampak da know-how ostane, tako pa prinese know-how nazaj. Ne? Konec koncev tudi mladi gospodarstveniki, ambiciozni, ne? Kjer so diskrepance vmes, zakaj ne stimulirati mladih inovatorjev, da ne govorimo o mladih raziskovalcih, znanstvenikih, ki so izjemno prodorni, raziskujejo čudovite stvari, ampak recimo jih duši tudi ta birokracija. Ne? Tako da mi smo naredili 3 fokuse in se mi zdi, da dobro naslavljamo te glavne teme, ki se jih bo mogla politika katerakoli lotiti, če bo želela obdržati tem izjemne mlade v Sloveniji. Ne? Ker si ti rekel, imamo 2 pola mladih. Ne? Mogoče 2, 3, se vseeno koliko, ne? Ampak preveč se govori o tem Gen Z-u, da jih nič ne interesira, ne? Daleč od tega. Mislim, da imamo izjemne mlade. Res se mi zdi, kot slišim, kako pametno govorijo, kako imajo razčiščene pojme, če rečem po domače, se mi zdi, da se res ni zabati za prihodnost, ampak jim bo politika mogla prisluhniti, da jim bo pripravila neko optimistično okolje, da bodo lahko tukaj delali in ustvarjali dodano vrednost, zagotovo. Ste vi dodali kakšno temo, ki nagovarja prav mlade, ali pa ne, da tudi recimo v zdravstvu popolnoma nekaj drugega je, ali ti rabiš imeti, prvič izbereš svojega osebnega zdravnika, ko nisi več pri pediatru, ginekologa ženske, zobozdravnika, kot nekdo, ki ima ne vem, že drugo umetno koleno in še koliko. Absolutno, recimo mi, izhodišče je bilo, ohranimo javno zdravstvo. Zakaj ohranimo javno zdravstvo? Zato, ker v javnem zdravstvu je 24 ur na dan oskrba najrazličnejših strok. Recimo, dala je ena izjemna zdravnica tudi izjavo, ki se bori za nedonošenčke velike za pest. Ne? To se lahko dogaja samo v javnem zdravstvu, da bo iz tega novorojenčka, nedonošenčka prišel izjemen mladi človek, ki bo potem ustvarjal dodano vrednost. In to se mi zdi precej močno sporočilo tudi za politiko, zakaj to ohraniti in da pokažemo na mlade, na podmladek, na prihodnost. Mislim, lahko se mogoče patetično sliši, samo to je realnost in vas morajo slišati. Ne? Tako da boste glasni in se mi zdi super, če lahko, da si ti tle tako aktiven in da si jih nagovarjal in spraševal skozi prizmo mladih oči, ker tako kot je Katarina rekla, to je popolnoma nekaj drugega. In tudi mogoče se bolj odprejo na podcastih, ker vejo, da so lahko malo bolj sproščeni in da bolj mlade zanima. Ne? Ti ta klasična, tradicionalna soočenja, ki pogledaš, ali bolj si rekel, ko si se pripravljal, si pogledal jih na drugih podcastih, ne? Pogledaš zdaj to, ne? Recimo, da so imeli nadavke, začeli ste zelo s hard temami, neki seveda so zelo pomembni, v bistvu brez davkov vse ostalo, potem nimamo o čem govoriti. Pogledaš to, ali bolj po kakšnem TikToku malo poskrolaš, kaj kdo pove? Za 2-3 sekunde. Ne, iskreno pač pazljivo zbiram, kaj bom gledal, kaj ne bom gledal in moram reči, da
dve najljubši stvari o politiki, soočanja od 24 ur pa od slaka zvečer. Okay, Torej, super. to mi je še najbolj Super. zanimivo, kaj jih oni pa naj vas izzovem. Ne? Uroš bo imel tudi Takole vas gospodarstvo, bom zdajle ne? vprašala, A veš, takole vas bom soočenje zdajle vprašala. gospodarstva, tako da jih bo Super, tudi tam ja. izval. Ja. Ja. In ne, ker je to res neko temeljno novinarstvo, čeprav moram priznati, da sem to soočanje gledal v 25-minutnih razmikih vsako večerjo, ker nimam več časa in sem rabil vsako... Dober time management je pomemben. In pač veliko je bilo tega kreganja in potem tudi mine, da gledaš ta soočanja, ker se ne osredotočajo na vsebino, ne pustijo do besede. Ne? Pač, če sem jaz lahko na svojem podcastu pustil politika do besede, pač lahko tudi politik svojega kolega ali pač nasprotnika, kakorkoli se že imenujejo, pač pusti do besede, ne pove svoje, pa bo pol svojo repliko, ki pač tudi ima čas za njo. Ne da si neki skače v besedo, se kregajo pa nek džumbus. Si ti bolj med redkimi, ki to gleda, recimo, ko se pogovarjaš v šoli, pa to je še kdo gledal ali si tako? O, ti si mal čuden. Ne, pač ni nas velik, par nas je, pa se mi pol pogovarjamo, pa mogoče, če je kdo kakšno smešno izjavo, da se malo smejimo, pa če je kakšna fora bila. Ne gledajo vsi, pač par jih gleda. Je pa tudi to zdaj, da večina medijev zdaj se osredotoča tudi na te kratke videe, kar pa pride v javnost in to pa pač vidijo vsi. Vsi mladi vidijo to, tista kratka vprašanja, ki smo imeli pač tudi mi. In je zanimivo, ne, videti politike tudi na teh TikTokih, Instagramih pa teh socialnih omrežij. Kaj pa vaše učiteljice oziroma profesorice, profesori, vas tudi mogoče vzgajajo v neko tako neodgovorne državljane, ki se zavedajo, da oblikujejo in sooblikujejo s svojimi odločitvami naš celoten prostor in življenje. Imate kdaj kakšno politično vzgojo ali pa ne vem, da vas podbudijo, poglejte, poslušajte, preverite, ne, da vas tudi v neke normalne volilce izobražujejo. No, moram reči anekdoto, danes glih pri matematiki, torej, ker sem pač bil v šoli, so se pač cel razred se pogovarjal, malo so zganjali hrup in je profesorca rekla, dejte no, ne mi zganjati politike. Ne biti tukaj v parlamentu. Ja, ampak se večinoma izogibajo oziroma so tudi sami nekako odročni od tega, pač jim je zagrenjena, torej tudi velikrat izrazijo tudi mnenje, da je to brez veze, da ne radi spremljajo. So pa tudi profesori recimo za sociologijo, pa te pa bolj spodbujajo državljansko vzgojo, ampak noben ni subjektiven, da bi zdaj... Ja, mislim, kritičnemu razmišljanju. Ne, da bi zdaj da bi spodbudili to neko razmišljanje, samo ja. refleksijo, da si aktiven državljan, da greš na volitve, da spremljaš. Pa ne nujno, da udejstvuješ v politiki, ampak pač, da spremljaš, da veš kaj, ker je to vse zate, ne, ti ne rabiš biti v politiki, ampak če ti nekoga voliš, je to zate, ne za njih. Ne. Kako pa se, v bistvu, vi ste začeli, kot sem že rekla, z zelo hard temami, tudi zdravstvo nikakor ni lahka tema. Kako se vseeno, recimo, izogniti želji po senzacionalizmu, temu, da bi se poskušali aktivno priti do kakšnih momentov, ki bi se pol zavrteli zelo dobro na kakšnih socialnih omrežjih, YouTube in podobno. Recimo iz prejšnje predvolilne kampanje se verjetno vsi najbolj spomnimo, ko je gospod Zmago Plemeniti Jelinčič padel tam čez one stopnice in mu je zdajšnji premier rekel, Zmago, si živ. To je bil absolutno highlight, ki popolnoma ni bil vsebinski, ampak ne. In jaz sem takrat še delala v mednarodnem podjetju in mene so vsi kolegi iz drugih držav klicali, kaj se pa pri vas dogaja. Običajno smo bili vajeni, da imamo neke smešne dogodke pri nas, vi ste bili vedno tako malo boring. Kako si ogniti temu in dejansko naslavljati pomembne teme in od njih zahtevati polne, realne odgovore, ki se lahko v praksi dejansko uresničijo. Ne bla, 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 bla. Jaz mislim, da moraš imeti močno uredniško in voditeljsko ekipo, pa novinarsko. To je predpogoj in da o temi zelo veliko veš. Ker če o temi zelo veliko veš, pa seveda prav pride še zgodovinski spomin, lahko postaviš konkretna vprašanja, zelo konkretna in potem ti se zelo težko izognejo na odgovor na to vprašanje. Lahko vse, ampak ga bo gledalec, vsak človek zelo hitro prebral. To je ena stvar. Druga stvar je, da zelo koncizno zbereš teme, recimo spet konkretno zdravstvo, ampak zato, ker se s tem mi najbolj ukvarjamo,
Lahko rečem, da je tako zelo široko področje, da se moraš osredotočiti, katere teme boš obdelal, ki so najpomembnejše, da boš nekaj povedal. In da se ognemo senzacionalizmu, ki nam je dostikrat očitan, ampak ljudje se mi zdi, da tudi malo mešajo, kaj je zanimivo, kaj je dinamično, kaj pa senzacionalizem. Mi smo se odločili za klinični center, v avli kliničnega centra, zato ker je to osrednja institucija zdravstva v Sloveniji. Če si najhuje bolan, greš v klinični center in se mi zdi, da je to zelo reprezentativen prostor, kjer se lahko spoštljivo politiki, kandidati za poslance soočijo in povejo, kaj bodo naredili. In pripravili smo izjemne grafike o koncesijah, o prispevkih, o čakalnih dobah, o investicijah pred samim kliničnim centrom, ki ima impozanten vhod. In to pravzaprav vsak Slovenec ve, da je klinični center, se s tem poistoveti. Po mojem mnenju je to dodana vrednost, je to zanimivost oddaje, zanimivost soočanja, na interesanten način predstaviti zelo zapletene podatke, da bodo ljudje imeli nekaj od tega. Nikakor pa jaz tega ne vidim, da je recimo senzacionalizem. Ne dvomim pa, da ne bo kdo tega napisal na X ali pa še na kakšno drugo družbeno omrežje, ampak mi stojimo za tem in se mi zdi, da je to ena taka stvar, ki bi jo mogli zasledovati v soočenjih in jaz mislim, da se vsi kolegi zelo trudijo, ali pri nas, ali na konkurenčni televiziji, ni važno kje, da so soočenja res takšna, da jih gledalci gledajo od začetka do konca. Ne poskušate pa mogoče zanetati neke iskre spora med temi 8, da se potem oni med sabo, ne, in v bistvu ti naredijo šov, ne, da bi ti zares v njem sodeloval. Ne, daleč od tega, da bi skušali zanetiti kakšno iskro spora, je pa jasno, ne, kdo so si nasproti, sej, če že sam vidiš, kdo je v vladi, kdo je v opoziciji, kdo kaj očita, ne, tako ko si se Sergej ti pripravljal na soočenja in gledal stvari prej, tudi mi to isto počnemo in točno veš približno, kaj bo odgovoril kateri politik, ne, in seveda pričakuješ kakšno repliko z druge strani. Zdaj, kakšna iskrica se bo pa takrat zanetila, je pa to vprašanje. S kakšno nogo je kjer vstal, kako je pripravljen, a bo zagrabil priložnost, ne? To je pa drugo. Seveda je fino, čeprav da se je kar držijo nazaj, recimo Zelo, v primerjavi s zelo. kakšnimi drugimi soočenji, ki niso v predvolilnem času, zna kar Zelo. tisto eskalirati, tle so pa zelo, vsi so in se malo trepljajo po ramenih sem in videla, se s kom strinjajo, a ne, Ja. potem tudi kakšno pikro rečejo, mogoče so na momente preveč domačijski kdaj, ne, tudi velikokrat pokroviteljski, različno, ampak mislim, da za enkrat, ampak kampanja je še vseeno dolga, bo šlo na nož, se še držijo nazaj, so še zadržani. zelo. Ne, ja. Rekel si, da ne, mladi pa pogledajo te razne kratke izjave, odseke, jih, recimo, če je grafika gor, pogledajo ali jih bolj zanima, ne vem, kaj dejansko kratek 15-sekundni video, ki sta neke na pol nekega fajta med dvema besednega dvoboja, sicer smo rekli, so zdaj še zelo v rokavicah, ne, se bojujejo, niso jih še sneli, verjetno bo to v finu še. Pogledajo tudi kakšne kratke seke vsebinske ali jih bolj, ne, na TikToku, ko se skrola, da je kaj zanimivega, kdo kje pade, kdo koga, ne, poboža, potreplja, udari s časopisom, ne, Alenka, in podobne stvari, ki so se že dogajale v zgodovini. Pri nas sicer nismo imeli večjega pretepa v parlamentu, v kakšnih drugih parlamentih se tudi to dogaja, ne, pa da se meče noter vse možne dimne zadeve in podobno. Bolj padajo na nekaj, kar je tako na pol situacijska komika, ali tudi pogledajo kakšno res močno izjavo. Bolj na komiko. No. Se jim ne moramo zameriti, oziroma mi ne moramo zameriti, pač seveda so te smešne stvari ful bolj interesantne, kot primer bom dal, ne vem, vprašajo politika, gledališče ali pivo, pa reče gledališče, kaj ste si pa nazadnje ogledali? A ja, to je bilo toliko časa nazaj, se spomnim. Kjero pivo ste pili? Laško, ja. To pa ve takoj. To v bistvu take bolj smešne stvari, ampak se tudi skozi take neke stvari se lahko vidi, kakšen je v bistvu politika, se bo pač zlagal ali pa ne. Ampak bolj komično je to, ko pade Jelinčič iz odra. Ja, ta je bila res dobra. Je naredil Viralna zadeva, še danes se vrti. Se ti zdi, da znajo politiki in stranke s pridom izkoriščati socialna omrežja, ne? Prej smo že omenili Zalo, ki je naredila kar velik boom na evropskih volitvah.
ampak nekako ni nekega premika videti takrat. Kako ti to vidiš? Jaz ne spremljam teh stvari na TikToku in temu se ti zdi, da znajo s pridom, da so se naučili, da če hoče nekaj pomembnega sporočiti, da morajo to sporočiti hitro, zabavno, všečno, če tudi je sporočilo vzadi težko in pomembno. Znajo delati TikToke, bom po domače vprašala. Ja, oni ne znajo, oni verjetno niti ne vejo, kaj je TikTok, ampak oni social media menedžerji pa PR-ovci pač to znajo, ker to delajo, ampak nekako oni to delajo, da bi se mogoče mladim približali, ampak mladi takoj vidijo, če pač nekdo na silo se proba približati mladim z nekimi forami, ki so Video fake. Ja, pač kar ni res in mladi to takoj opazijo in kar res opažam je, da večino ljudi na socialnih omrežjih, ki spremlja njihove vsebine, pač engage, kakor se reče, so pač odrasli, pa babice, pa detki, ker se tudi po profilkah vidi, ne? In so vsi komentarji lepi in grdi, so pač od starih, mladi pač vidijo. In ali pač, ko ne bom gledal tega človeka, ki me tukaj nekaj proba nagovoriti, ali pa pač vidi, da se proba na silo nekako približati z nekimi forumami, ki so relevantne za mlade, ampak to se takoj vidi, da ni to iz srca, ampak da pač je rekel tisti PR-ovc, da je to nared, to jim bo ful všeč. Ni pristno, ali kaj? Ja, ni pristno, ja. Mogoče tudi vi opažate, da so se začeli drugače obnašati, mogoče tudi na soočenjih. Jaz recimo dostikrat, ko pač snimam podcast, že razmišljam, tole bo pa super za en social, ali pa ta del bom vzela. Da ti zdi, da mogoče so vsem se začeli zavedati, da ja, super je, da se celo soočenje pogleda, da ga res ponotraniš, vidiš, kaj kdo rekel, ampak ja, dejstvo je, da pač nimamo vsi časa na vsaki televiziji gledati uro pa pol do 2 teh soočenj, lahko pa hitro kaj preskrolaš. Se ti zdi, da kdaj tudi nastopajo, že oni izmislijo, tole bo pa zdaj super social? Ja, zagotovo imajo tudi kakšno pripravljeno parolo hook, kot se reče, sem prepričana, da ga imajo, ne vem, mogoče glihanje zadnjič pri nas rekel, kako je v socializmu bilo super zdravstvo, pa to pa mu je Janša rekel nazaj. Ja, takrat je bil še mlad, pa nisi z doktorja rabo, nekaj v tem stilu, in seveda se je potem to vrtelo in je postalo viralno, recimo to je ena izmed zadnjih aktualnih. Ampak tudi mi se zavedamo tega, da moramo biti kot mediji povsod in se trudimo biti multiplatformi, na družbenih omrežjih, na YouTubeu, na našem Voju, povsod, seveda na spletni strani, na televiziji in pripravljamo jasno te izseke soočenj, veliko njih se potem vrtijo, tako da mislim, da imajo ogromno ogledov in je to krasna stvar, ne samo za mlade, ampak tudi za vse nas, kot si rekla, time management je problem danes, in ga moraš skrbno. To lahko vsota, sploh zdaj, ko so še podnapisi, lahko tudi na sestanku malo poskrbleš. Tako da to se mi zdi super in samo dopolnjuje tudi našo linearno televizijo. Je pa res, da socialna omrežja hkrati pomenijo, da lahko ti tvojo vsebino, tvojo kratko izjavo, grimaso v končni fazi pokomentira čisto vsak. Si šel ti morda kaj prebrati komentarje pod svoje sociale, pod svoje podcaste? So bili recimo, ker jaz, ko sem delala intervju z Janša, tudi na podcastu, to je bilo komentarje v spodi in če bi bila človek, ki ima tanko kožo, bi me prizadela, ampak sem bila že toliko časa v tem, da, da sem se v bistvu od srca nasmejala temu. Kako ti, ko prvič se izpostavljaš temu, je bilo kakšen komentar, ki je bil slab, ki te je prizadel ali pa ki si ga zelo k srcu vzel? Mogoče največja napaka, kar sem naredil v snemanju podcasta, je to, da sem šel gledati komentarje na političnem podcastu, to je, pa še na Facebooku je pa isto še specifika, ampak hvala Bogu so se komentarji v 99% nanašali pač na politike, na sogovorce, par jih je bilo na name mišljenih, ampak jaz sem tak človek, da mi je celo bilo smešen, ker so taki banalni komentarji, da pač celo vklicali so me za novinarja, pa ne vem kaj, pa so rekel, redu, če sem novinar, sem novinar. Super, ja. Ampak niso me prizadeli, so mi celo duhoviti, jaz sem človek, ki se rad pač heca, imam rad smešne stvari in so me pač nasmejali, sem pa jih tudi nehal brati, ker jih je pač preveč, na vsakem tistem podcastu se jih je toliko nabral, pa v bistvu opažam, da so ljudje polni nekega sovraštva do sebe, do politikov, pač do vsega, ker to je neka tako močna emocija, da morajo takoj za tipkovnico in nekaj natipkati. In je pač škoda, zato ker ko bereš tiste komentarje, ni niti ene konstruktivne stvari, samo neke žaljivke in na koncu gledajo te politike in reče, zakaj se sam žalijo, v bistvu pa pač oni delajo isto.
Kako pa vi to gledate? Jaz sem recimo vedno imela pravilo, da če je preveč dobrih komentarjev, pomeni, da očitno nisem naredila svojega dela. Ne? Ker če te, sploh pri teh bolj izpostavljenih obrazih, kritizirata obe strani in nobena ni zadovoljna s tvojim intervjujem, pomeni, da si naredil delo. Ker če bi te ena stran, pomeni, da si bil preveč mehak, mogoče, da si mu preveč pustil. Če si ga preveč napadel, bojo se spet, tako da sem rekla, ne sme jih biti preveč dobrih, pa obe strani morata biti nekako uravnotežene. Vi se sploh ozirate kaj na komentarje? Ali... Popolnoma nič. Ti bom povedala, da sem jih nehala brati ravno 2018, ker je šel ta diskurs v take skrajnosti. Jaz in moji kolegi smo bili vse drugo kot človek. Mislim, to je bil tak primitivizem, posebej na X-u oziroma Twitterju takrat, a ne? In tudi Facebooku, ampak sploh Twitterju. In kljub temu, da si izkušen novinar, ti vseeno ni vseeno, ne, kaj prebereš, zato ker ne prebereš samo ti, ki si profesionalc, ampak še drug od tvojih. In potem dobiš trdo kožo in absolutno to ignoriraš in za tvoje duševno zdravje je to najbolje, da ne prebereš, ker za temi komentarji se skrivajo kleti, se skrivajo anonimneži in vemo, kaj vse prenese tista tipkovnica in zaslon, tako da absolutno se ne oziram popolnoma nič na to. Mene ful dostikrat na Instagramu vrže eno žensko, ki vzame nekoga zelo znanega, lepega, urejenega, ko gre na Oskarje ali pa nekaj takega, in potem komentarje. Ne moreš verjeti, koliko negativnih komentarjev na, ne vem, ali je ženska stara 20, ali 40, ali 60, je presuha, predebela, grda, postarana, grdo namazana, potem pa pokažejo vedno še sliko tega, ki je komentiral. In si misliš, mislim res, da si vzel 2 minuti za komentirati nekoga, ki ga niti ne poznaš. Ne? To je nek hollywoodski ali pa nek pevc, nekdo res, ki ga ne poznamo, ki ga res gledamo, tako kot si ti na začetku rekel, ne? Kot neko zvezdo. Tako da tle pri nas pa itak lahko ne moreš zmagati niti, ne. Tako da to je nesmiselno, škoda časa, ker ga nimamo, ne. Za konec... Onega pa imajo, no. Enega pa imajo. Enega pa imajo, to je pa tudi res, imaš prav. Pogledajo vsa soočenja od začetka do konca. Res je, priporočam. Za konec, Sergej, se ti zdi, da se vse en ta trend nagovarjanja tudi zaradi tega, ker to omenjamo, malo spreminja, kar se tiče mladih, in da bo tokrat šel kakšen več voliti, misliš, da se bo ta krivulja, ne, ki pokaže, v katerem delu je največ volilcev, vendarle malo premaknila na stran mladih, da se bodo bolj angažirali, so se začeli zavedati, da je to tudi za njih pomembno, ne glede na to, da mogoče soočenje ne pokaže, da stvar, ko mi čakam, da grem voliti in da so tako vsi fajn. Jaz mislim, da so te volitve, čeprav pač jaz sem prejšnje volitve, pa predprejšnje sem bil nek pajac tam v osnovni šoli, ampak jaz mislim, da so te volitve najbolj so nekako nagovorile mlade, pa ne mogoče z idejami, ampak samo, da grejo voliti, da se borijo zase, in tudi opažam pri mladih, da vejo, da je to njihova dolžnost in je ta pač dolžnost, ki jo bojo tudi izkoristili, bojo šli na volitve, bojo volili, pa se bojo pač pozanimali, ne bojo šli, ne vem, če jim rečejo starši, ampak zdaj spet ne bom rekel, da je to dejstvo, ampak mislim, da je to, da bo te volitve res za mlade pomembne in da bojo res šli voliti več kot prejšnje leta. Misliš, da bo to ta teorija oziroma napoved vzdržala, da bo več mladih, ker včasih se zdi, velikokrat se zdi, da v bistvu se nagovarja prepričanje. Da zelo malo, sicer vedno, ko vi in ostali objavljate ankete, je delež neopredeljen, tako rekoč največja politična stranka. Pa vendarle se zdi, da se jih redko dejansko potem spravi na volišča in da tudi, ko se odpirajo temelji, preden sem prišla sem pogledala včerajšnjo soočenje pri Slaku in sta rekla oba komentatorja, da v bistvu afere ne puščajo nobenih posledic. Ne recimo na Gibanje Svoboda, ne na NSI, ne na SDS. V glavnem, itak imajo bazo, ki je, in ne glede na to, kakšno temo odpreš, se nič ne zgodi. Nekoga dobijo z roko v marmeladi, ampak njegovi so njegovi. Verniki njihovi, ne? Je sploh mogoče še koga v teh
3 tednih, kolikor jih je še do volitev, spraviti na volišče, mogoče sploh mlade nekako zaktivirati, zanimirati, da je to Jaz sem za njih prepričana, pomembno. Katarina, jaz sem vseeno optimist, ker sploh ko poslušam Sergeja, pa verjamem, da imaš veliko takih prijateljev, sošolcev okrog sebe in tudi je na nas ful odgovornost velika, ne, da bom rekla to izraz naslavljamo, ne, da odpiramo te teme, ki zadevajo tudi vas, ne, da jih boste vi posvojili, da jih boste vi prepoznali, da so to prave teme za vas, ne skozi naše oči, ampak se trudimo, jaz tudi sprašujem mlade pa svoje hčerke pa to, kaj jih dejansko zanima, kaj so tiste teme, ne, res šola, nasilje, to, kar smo že prej odpirali. In jaz mislim, da sploh, ali pa mobilni telefoni, ja bomo tudi pri nas šli do točke, ko bomo recimo družbena omrežja prepovedali do 16. leta in tako naprej. Ne. Kje so te prelomnice? A imajo politike dejansko razčiščeno, kaj želijo doseči, nagovarjajo te vaše, a bojo sploh znali odgovoriti na taka vprašanja. Ne vem, recimo zelo aktualen je tudi pravica do splava, evtanazija, konoplja. Ne. To so vseeno, se mi zdi, tudi teme, ki naslavljajo tudi mlade in seveda duševno zdravje. Ne smemo pozabiti, se mi zdi, da te teme ne nagovarjajo samo starejše populacije ali pa populacije srednjih let, ampak tudi mlade, no, ker se s tem soočajo ali sami, ali preko staršev, prijateljev, znancev in se mi zdi, da se boste aktivirali, no, in šli voliti v večjem številu kot prejšnje volitve. Zdaj, a bo to pa občutno večji delež, a ne? Se mi zdi, udeležba je tista, ki naredi razliko, ne? Bi elektronsko glasovanje naredilo razliko, bi to še dodatno ljudi spodbudilo, pač itak so navajeni non-stop, biti na telefonu, torej še dvakrat nekaj stisneš. Ja, pač seveda, da bi to nekako spodbudili, zdaj treba je to narediti pač varno, da ne moreš kakor neko anketo, pač greš 3-krat v privatno in ti step, pa 3-krat glasuješ, a ne. Pač treba je narediti sistem, ka bo, in če je pač sistem tam, pač bo seveda spodbudili. Čeprav glavno bi še vedno bilo pač obvezne volitve, a ne. Hočeš, nočeš, greš volt in... Se ti zdi, da bi to prepričalo ljudi, obvezne volitve? Ja, mislim, jaz Ne ne bi hotel... prepričalo, obvezno. Ja. Mislim, ampak tako, a veš, da ne bi bil, ne vem, kakršen upor, ne, to o tem... Ja, verjetno bi bil vsej z vsemi, v bistvu tudi zdaj, ki hočejo prepovedati socialno mrežo, pač vedno bo upor, ampak tudi starši, ko ti prepovejo, ne smeš igrati 12 ur na dan igrice, a ne, pač ti se boš jezil, a ne, ampak to je samo za dobro in tebe in pač v tem primeru države in tvojih pač sovrstnikov, a ne. Nič, hvala lepa obema. Upajmo na čim večjo volilno udeležbo, sploh strani mladih, a ne, da boste vsi, ne glede na to, ali gre za star uveljavljen medij, ali gre za mladega podcasterja, nagovarjali prave teme in dobili predvsem prave odgovore, na podlagi katerih se bomo volilci lahko odločili. Ne. Se zdi, da sploh za neopredeljene je odločitev kar težka. Vsak ima kakšen plus, pa kakšen minus, pa. Tako da hvala lepa, srečno obema in upajmo na dober rezultat, kakršen koli že to naj bi bil. Hvala lepa. Ja, hvala lepa tebi, Katarina, in mi se bomo zelo trudili. Me veseli. To je bil podcast Tvoj glas 26. Seveda vabilo tudi za vas. Poglejte si soočanja, poglejte si izjave politikov, kaj vam obljubljajo in seveda na nedeljo, ko so volitve, pojdite na volišče. Drugače pa srečno.